vse tiste, ki čutite potrebo potem, da rabite kombi ali pa ga dejansko rabite, pa ste si do zdaj želeli, da bi imel ta vaš kombi malo več dodatne opreme, malo več tehnologije, malo bolj zgledov, malo več stvari, s katerimi se lahko noter igrate, pa nasploh več opcij za udobje, za igranje in take stvari. Ja, jaz vam lahko rečem, en tak kombi imamo mi dva tukaj zadi. In tale za nama ni čist nič podobno svojim predhodnikom, čist druge linije, tu je pač praktično nov kombi, tu je novi multivan. Zmeri, ko smo imeli na testu kišen kombi, smo rekli, da je pač z oblikovnega vidika tukaj težko že kaj spremenije. Ampak pri Volkswagenu so naredili lih tu. Je pa treba priznati, da je tukaj ogromen procent ljudi, katerim ta dizajn trenutno še ni všeč. Zato, ker gre za tako radikalno spremembo, da se ga enostavno še niste navadili. Ampak jaz vam rečem, dejte mu malo časa, pa vam bo res prirastel k srcu. Zdaj pa, če pogledamo tale spreden del, tukaj je ogromno enih vertikalnih linij, vse skupaj je malo bolj zaobljeno, pa tudi tele mreže so zdaj dosti bolj na gosto zaprte. Glavni atribut so pa seveda tele LED matrični žarometi, ki so pri opremi style že serijski, pa seveda tudi tale LED dnevna linija, ki se razprostira praktično čez celoten spreden del in ga ločuje od pokrova motorja. In jaz meni izmed tistih, ki se bo mogel na tole še lih malo navaditi. Všeč mi je, da tale kombi pač ni standardni oziroma mu še skoraj težko rečemo kombi. Pri vseh kombih so bile te luči pokončne, tukaj se jih popoložili. Druga stvar, tale krom letvica, kaj vidimo tukaj v lučih, se v bistvu nadaljuje oziroma prije iz prednjega dela luči po celi strani avta do zadnjega dela. Ogromen strešni spoiler, teli stranski vetrni deflektori, res noro. Kar so naredili tukaj na tem zadnjem delu, mi je res všeč. Spodaj vidimo še krom letvico, parkirne senzorje pa kamero. Kamera pa tam pod znakom oziroma nad tablico. Takole stranskega profila bi ga pa z lahkoto zamenil za kakšnega caddyja, zato ker ga te zaobljene linije res optično malo pomanjšajo. Ampak definitivno ne moramo tega reči tudi za prostornost, ker je to še zmer ogromen avto. Všeč so mi tudi platišča, ki so taka zelo umirjenega dizajna in lepo pašejo k celoti, pa tudi tale dizajn, ki so se ga spomnili pri ABC-ju, res lepo paše zraven. Tukaj zdaj vidimo tudi tole kromirano letvico, ki je že Primož prej omenil. Zdaj obrobe okrog stekel so samo na sprednjem delu oziroma na vratih v črni barvi, tukaj zadaj jih pa praktično ni, ampak so šipe čist do roba. Pa še ena zadeva, ki vam jo moram pokazati od blizu, so pa tele pragovi, ki se mi zdi res dobra rešitev, da praktično mečkan zavarujejo karoserijo naprej in ne rabeš lih nujno zavest. Kamera na sprednjem in zadnjem delu so sicer že omenila, jih ima pa tudi v stranskih ogledalih, tako da ima 360 stopinski pogled. Luksus, a ne? In glede na to, da smo v kombiju, dajmo začeti na zadnjem oziroma sredinskem delu, kjer je tudi največ prostora, najbolj udoben pa najbolj uporaben. Se pravi, stoli posamezni so premični naprej in nazaj, tako da ga lahko premikaš po mili volji. Spredaj pred mano je ena misca, ki je pač zložljiva seveda. Če rimo lih malo bolj na sredino, imamo tale sredinska konzola, ki je dvižna s pritiskom na tale gumb oziroma plastiko, se dvihne, pa imamo tukaj skriti še dve misci. Se pravi, zame in pa za tisa, kot bo sedelo tam na drugi strani. Tale sredinska konzola je premična tudi naprej in nazaj, zahvaljujoč tem sanem v tleh, tako da je lahko pomaknemo še bolj nazaj, da dobijo tisti zadnji potnik. Se pravi, vse te misce odlagalne površine prostornost niso edini atributi tega multivena, ampak recimo vsi posamezni sedeži imajo tudi ogrevanje, tako da ni v bistvu noben prikrajšen za to udobje. Ima tudi triconsko klimatsko napravo, se pravi, ne sem za sprednje potnike, ampak tudi zadaj lahko ravnavaš temperaturo. Ima zračnike, pa ima te lučke v LED tehniki. Všeč mi je samo blazinine sedežo, se pravi, delno usnje pa alkantara. Res so udobni, res so mehki in pač meni je všeč ta notranjost. Kar luštno, na? Se pravi, tale kombi lahko dobite v 6 ali pa 7 sedežni verziji. Te sedeže lahko dajete van, jih obračate oziroma delate z njimi kar čete. Če češ biti pa kralj, lahko pa vse vržeš ven, pa imaš sem sprednje dva. In pol tukaj date spodaj en jogi, lahko noter praktično prespite in je to kakor en kemper, ampak tak zelo luksuzen kemper. Zdaj, ena pika na i tukaj še manjka in jaz sem se pozanimal, je na voljo. Panoramska streha, pa lahko pa še zvezde gledate po noč tukaj na jogiju. To je malo preveč romantike za naju. Ja, ampak gremo naprej. Zdaj bomo pa pogledali tale spreden del, kako zgleda voznikovo in sovoznikovo okolje.
Od celotne notranjosti je pa meni sigurno najbolj všeč lihtale voznikov del tukaj. Zato ker tudi sam najrajši vozim in tukaj se res dobro počutim. Tale del tukaj nam je poznan že iz Golfa 8. generacije, kar je izredno fajn, da so to implementirali tudi v kombi. Tale del tukaj povezuje dva različna zaslona, se pravi tale voznikov osrednji zaslon in pa seveda tudi infotainment, prek katerega lahko upravljamo od navigacije, radija, vseh nastavitev vozila in podobnih stvari, pa tudi klimatsko napravo. Tukaj imamo še par različnih touchpadov, na tem delu lahko upravljamo klimatsko napravo in pa glasnost. Pa tukaj spodaj imamo 4 gumbe, ki so v bistvu samo na dotik, imajo pa tudi malo povratne informacije. Tukaj je tudi nova ročica menjalnika, ki je zdaj povezana samo elektronsko in zavzame tudi precej manj prostora, kar je meni zelo všeč. Pa seveda tukaj tiste 3 tipke, s katerimi odpiramo stranska vrata. Ki so tudi elektronsko pomična, seveda. Ogromno je enih odlagalnih površin, tukaj imamo en lušten predal v vratih, je res ogromno prostora, tukaj 2 cup holderja, prostor za telefon, pa še en prostor za brezžično polnjenje telefona, pa seveda še na tem delu, ker gre za DSG menjalnik, ima tudi tele uhlje za prestavljanje, volan, tak lušten, seveda tako, kot sem že rekel, že poznan iz Golfa, pa tukaj lahko si vidite Harman Kardon ozvočenje, ki v tele ogromni škatli res naredi ogromno razliko. Všeč so mi tudi tele leseni dodatki, pa tukaj imamo malo takega karbonskega vzorca na plastiki, pa seveda kromirane letvice in pa malo črne plastike, ki je pa danes že obvezna v novih avtih. Čez celoten avto se razprostira tudi ambientalna osvetlitev, ki jo lahko tudi upravljamo tukaj na infotainmentu in zbiramo različna počutja in se glede na to prilagodi celoten avto. Tukaj spredi imamo tudi head-up display, pa seveda radarski tempomat, parkirna kamera spredaj, zadaj in v stranskih ogledalih, tako kot sem že povedala, ogromno enih varnostnih sistemov, lane assist, vse, kar si pač v novodobnem vozilu zaželimo in pričakujemo. Tako da za varnost, za udobje, pa tudi za tiste, ki imamo radi malo več zaslonov, pa malo manj gumbov, je tukaj res lepo poskrbljeno. Poudariti je treba tudi tele ergo sedeže, ki so elektronsko nastavljivi, imajo memory paket, masažo, ogrevanje, vse. Tudi tale del tukaj pri kolenih si lahko nastavljate, tako da vožnja na daljše razdalje bo tukaj na tem delu res fajn. Čist za konca imamo prehrano še prtlažnika, v bistvu v tej konfiguraciji še zmeri uporaben, ampak zeha v bistvu narabna. Prtlažna vrata se odpirajo na noho oziroma na elektrika. Dajmo probat. Uspeli. Pa na hitro še omenim, tule je v bistvu ta kratka verzija multivena, tako da je v bistvu še en daljši, tako da ima še tukaj lih malo več prostora. Prej nisem še nič povedel od motorne palete, ko v bistvu je še kar pestra pa zanimiva. Po mojem ne verjame, tako se skriva pod tem pokrovom motorja. Ne, ni dizel, ampak je v bistvu navaden bencinar. 204 konje, se pravi 2.0 TSE, kar je že v bistvu preverjena Volkswagenova tehnologija. In moram reči, da je kar zabavno, pa precej nenavadno za kombi. Motor ima v bistvu pri nizkih obratih precej navora, se v bistvu nič ne matra, pa ena prednost pred dizlom tega bencinarja je tale, da je tudi bel tih. Seveda je na voljo tudi zdaj dizel po novem, pa priključni hibrid. Priključni hibrid ima 1.4 litrski bencinski motor z skupno močjo 218 konjev, se pravi pač elektrika in bencin. To je kar taka zanimiva številka, pa tudi preznam, jaz bi tudi tega probal. Za vse tiste, ki pa še zmeraj verjamete, da je pač dizel ta prava stvar, pa tukaj tudi 2-litrski dizelski motor 150 konjskih moči. Ok, pa tale kombi ima tudi v bistvu izbiro oznih profilov, ima dinamično prilagodljivo podvozje, če pač tu zberete DCC, kar pomeni, da lahko zbirate med komfortnimi oziroma udobnimi nastavitvami, športnimi in tu se pri temu kombi res pozna. Če daš v športno, pač luknje so precej trde oziroma precej čutiš na podvozju, na riti oziroma na sedežih, ko daš pa komfort, je pa tako prava poezija. Zrad same dolge medosne razdalje, vožnje v tem kombi je pač res taka udobna in je res primeren potovalnik za kakšne daljše vožnje, dopust za uživancijo. Za še tisto pika na ena udobni vožnje je tukaj 7-stopenski DSG menjalnik, ki v kombinaciji s tem bencinskim motorjem precej zabaven in pol na koncu dneva se prepeleš na taka huda lokacija, kjer pač zaključiš.